Slovenija je pripravljena na uspeh. Prihodnost je v naših rokah. Vprašanje pa je, smo tako majhni, da se izziva ustrašimo, ali dovolj veliki, da ga sprejmemo. To so zgodbe ljudi, ki se ne bojijo padca in verjamejo v svoje sanje. Štartaj Slovenija. Dobrodošli v oddaji Štartaj Slovenija. Sem Maša Pavukovič in danes vam bom predstavila še eno od uspešnih podjetniških zgodb četrte sezone. S to oddajo vam želimo pokazati, kako nastane produkt, kakšna je pot od ideje do uresničitve in kaj je sploh podjetništvo. V filmu Izvor oziroma Inception Leonardo DiCaprio pravi, da je ideja kot virus, odporna in zelo nalezljiva. In tudi najmanjše seme ideje lahko zraste tako veliko, da nas izstreli med najboljše ali uniči. Ideje, ki nastanejo iz potrebe, v našem življenju ne izginejo čez noč, ampak rastejo in se razvijajo. Potem se zgodi, da jih nekega dne želimo deliti z družino, razširiti med prijatelje in na koncu med popolne neznance. Take ideje ostanejo. In 32 takih je že dobilo prostor v oddaji Štartaj Slovenija. Letos imamo novih 8. Kdo izmed njih bo podpisal pogodbo Spar Slovenija in kdo bo postal hit produkt leta 2019, odločate vi z vašim nakupom. Hit produkt pa bo dobil še dodatno medijsko podporo za promocijo produkta strani medijske hiše ProPlus. Seveda lahko že vse inovativne izdelke najdete na policah Štartaj Slovenija v 12 trgovinah Interspar po vsej državi. Danes vemo o tem, kako se pravilno prehranjevati, resnično veliko. Marsikdo se zaveda, da je hrana pogonska sila našega življenja. A še vedno prevečkrat posežemo po hitrih prigrizkih, ki pa našemu telesu, razen kratkega zadovoljstva, ne dajo nič dobrega. Naslednji produkt rešuje ravno to težavo. Ustvarila ga je Živa Pogačnik, zamisel pa je črpala iz svoje življenjske zgodbe. Dobar dan. Dobar dan. Igor Nervič. Bravo, Živa. Izvolite. Hvala. Kako je? Dobro, so živčna. Živčna, pa fino. So že dobro začela. Ok. Živa. Imeti je Živa. Ja. Produkt je pa Ziva. Ziva. Ja. To je najpomembnejši sestanek v življenju Žive Pogačnik. Mogoče jo bo pripeljal korak bližje njenim sanjam. Če želimo izvedeti, kakšne so te sanje in zakaj je ta sestanek za Živo tako zelo pomemben, moramo najprej izvedeti, kako je sestavila svoje življenje do tega trenutka. Če bi nekdo gledal moje življenje, bi izgleda tako, kot da sem imela že dve na nek način. Pač tist je bil vse en tak rock'n'roll. Zelo mračen. Potem sem se pa vrgla v zdravo prehrano in zdravje in meditacijo, skratka pač čist drug sveta, ne. Začnimo kar s prvim koščkom njenega življenja. Mala Živa je imela v osnovni šoli hudo obliko disleksije, ki je učitelji niso opazili. V času, ko začne širša družba otroke vrednotiti z uspehom v šoli, je Živa domov prinašala slabe ocene. Ja, verjetno sem začela na nekem nivoju verjeti, da nisem toliko pametna, kot vsi ostali okrog mene, a ne. Tako da mislim, da me je to kar zaznamovalo. Dokler ni končno moja mama ugotovila, da v bistvu jaz znam računati, ampak samo obračam številke. Potem, ko se mali Živi učitelji bolj posvetijo, uspešno zaključi osnovno šolo in navide srečna zakoraka v srednješolska leta. A kmalu začuti pritisk velikih pričakovanj, saj so visoki karierni cilji v njeni družini nekaj popolnoma samoumevnega. Mama je zdravnica, oče arhitekt, v širši družini pa se najde še več zdravnikov, pravnikov in celo župan. Te občutki manj vrednosti so bili v bistvu na nek način vedno močnejši. Vedno se je pričakovalo, da bomo vsi diplomirali in postali srčni kirurgi vsaj pač svetovnega kalibra. V srednješolskih letih navidez sicer zadovoljuje vse družinske kriterije, a globoko v sebi se počuti popolnoma drugače.
mogoče najnižja točka je bila to, da sem ugotovila, da v bistvu nič kaj dosti več ne čutim sploh, ne. Ne vem, kje je bilo vse, res zelo potlačen, tako da takrat sem se pol nekako zavedla, ne, da je stanje že precej resno. Tako da sem bila na nek način pri živom telesu čisto otopela na nek način, ne. Pa da moram pač nekaj narediti, ampak si pa lahko predstavljate, da se to ne zgodi čez noč, ne. Prvi korak naredi, ko ubere drugačno pot, kot jo je njena družina. Ne želi postati ne zdravnica, ne pravnica, upiše se na študij filozofije. Še vedno pa se ne znebi občutkov, ki so se dolgo nabirali v njej. Odloči se pobegniti stran od vseh pričakovanj, odide na potovanje po Aziji. Sploh glede na to, da sem šla v Indijo sama pri 20-ih, 40-kilskim ruzakom, ne, sem odkrila zelo veliko seb. Počas v bistvu, ja, je res prišlo na dan, da ni razloga za te občutke manj vrednosti. Po pozitivni izkušnji v Aziji pa jo povratek v Ljubljano še bolj kot kadarkoli prej sooči z negativnimi občutki iz njenega otroštva. Zave se, kako pomembno je, da več časa posveti samo sebi. Udeleževati se začne tečajev joge, kjer na eni od vaj na površje privrejo dolgo potlačena čustva. In potem jaz tako nekje tam v daljavi začutim, da mi je v bistvu malo hudo. Še enkrat pač si dovolila nekako občutiti. To, kar čutim in potem je samo bruhnali iz mene. Sem nekako predihala tist, šla sem pa ven, po mojem tako 3 kile lažja. Tako se je začela pač čas čistiti. Zaradi te izkušnje se je Živa začela ukvarjati tudi s tajčijem, čigongom in kitajsko jogo. Tekom študija jo prav tako najbolj pritegnejo azijske filozofije, še posebej kitajska. Posledično začenja drugače zaznavati svojo okolico in odnose. Nekega dne ob semaforju sreča simpatičnega fanta, ki ga je na ulici videvala že leta, s katerim pa si nikoli ni upala spregovoriti niti besede. Ponavad sem umaknila pogled, takoj, ko je bilo možno. No, tukrat sem pa zbrala pogum in malo dalj zadržala pogled, tako da me je ogovoril. In sva pol s kolesom šla skupaj do doma. Živa se skupaj z Andrejem in njuno hčerko Niko vozi še danes. Tako doda ključne dele mozaika, ki jo peljajo v novo, veliko bolj izpolnjeno življenje. Ja, v bistvu sem šele z njim bolj predelala te občutke manj vrednosti. Zelo mi je pomagal. Čeprav se tega ne zaveda, jo bosta ravno Andrejeva podpora in novo družinsko življenje pripeljala do njenega lastnega, izvirnega izdelka. Kar naenkrat ga je kap zadela. Ja, ne, ni ga kar naenkrat zadela kapa. Ne. 20 let je delal napake v prehrani in štejejo tiste stvari, ki jih jemo vsak dan. Ampak nisem to pomemben, da je zdrav. Fino je, da je tudi hitro pripravljen lahko. Ja. Živa Pogačnik se je leta in leta spopadala z nizko samopodobo in z občutki manj vrednosti. A to se spremeni, ko spozna sedanjega partnerja Andreja. Ob njem in hčerki Niki se spomni, koliko ji pomeni ljubezen, ki jo je vedno čutila do svojih najbližjih. Še posebej sproščujoča so bila druženja ob bogato obloženi mizi. Oče je na terasi celo zgradil žar, ki mu ljubkovalno pravijo kar kapelca. Ponavad res se vsi teh srečanj zelo veselimo, predvsem zaradi hrane. Še pogačnik se pišemo, še v priimku imamo pogačo, tako da očitno je nekaj na tem, da nas fascinira hrana na različne načine. Ne? Jaz se mogoče zdaj bolj navdušujem nad njenim vplivom na naše zdravje, na počutje, na čustvovanje, pa tudi v končni fazi uživanje v hrani, druženje in tako da. Vse bolj jo navdušuje tudi pristop kitajske kulture do prehrane. Meni je bilo recimo tudi zelo všeč, ko sem ugotovila, da
so zdravniki na Kitajskem bili plačani za to, da so vzdrževali zdravje svojih pacientov. In v primeru, da je nekdo zbolel, je bila v bistvu njihova napaka, da niso tega zaznali pravočasno in v tem primeru so bili dolžni za ston zdraviti. Ko ni na tečajih tai chija, kitajske joge ali qigonga, skoraj vse preostale minute in ure preživi za knjigo ali računalnikom, kjer raziskuje in zbira informacije o tradicionalni kitajski medicini. Pa ne samo mogoče v zvezi s tradicionalno kitajsko medicino, ampak s prehrano na splošno, z zadnjimi znanstvenimi dognanji v zvezi s prehrano. Vse to me ful zanima in se poglabljam v vsaki možni priliki. Andrej jo tudi vzpodbudi, da začne izvajati tečaje tai chija, qigonga in joge. V Kranju sem imela eno skupino za qigong, tai chi, jogo, 8 udeleženk te vadbe je hodil na vse. In jaz sem se pol trudila pač tam, ko sem videla, ne, da je zanimanje pač to skupino malo razširiti, ampak iz leta v leto je prišlo nazaj teh 8, ko so bile sicer res navdušene, pa enostavno ni bilo dodatnega kandidata, a ne? V času gospodarske krize se zave, da zgolj od izvajanja tečajev ne bo mogla živeti. Zato začne pisati članke o zdravi prehrani in ponujati svetovanja o prehranjevanju. Kmalo ugotovi, s čim imajo ljudje največ težav. Pogosto rečejo, ne, kar naenkrat ga je kap zadela. Ja ne, ni ga kar naenkrat zadela kapa, ne, 20 let. Je delal napake v prehrani in štejejo tiste stvari, ki jih jemo vsak dan, ker smo jih navajeni jesti, pa mogoče niso dobre navade za nas. Ne. Vse sem jaz razložila, katera hrana je primerna, ampak vsem so imeli malo težave. V bistvu si narediti neke jedilnike in sem si želela narediti ene malce, ko bi bile primerne za vsak leten čas oziroma za vsak sklop organov. In bi jih oni lahko pogosto jedli in s tem krepili ta sklop organov. A to željo mora sprva postaviti na stranski tir. Finančno stanje njene mlade družine jo prisili, da se zaposli v administrativnem oddelku podjetja, ki je od njenega doma oddaljeno skoraj 100 km. Sem odhajala ob 5 zjutraj od doma, pa se vračala ob 5 popovdne po Niko. Zdaj, ne vem, kako naj to povem, zaradi tega, ko vem, da marsikdo doživlja isto, ne? In sem videla, da v bistvu ne nudam nekaj dovolj kvalitetnega preživljanja časa popovdne. Dostkrat se mi je tudi zgodilo, da sem zaradi utrujenosti recimo vzkipela prej, kot bi sicer. Nisem se počutila enostavno dosti dobro. Zaradi vsakodnevne dolge vožnje v obe smeri je živa v nameri, da preživi več časa svojo hčerko, prisiljena žrtvovati zdrav način življenja in prehranjevanja. Zaradi tega sem se pol začela tudi še toliko bolj poglabljati pač v načine dvigovanja energije s pomočjo prehrane ali pa drugih tehnik in tega načina življenja enostavno nisem hotela sprejeti, res ne. Odločena je, da bo svoje težave spremenila v rešitev. Zato se vsak trenutek, ki ga ne preživi v službi ali z družino, ukvarja s tem, kako ustvariti zdravo malico, ki jo lahko pripravi kjerkoli. Ampak nisem to pomemben, da je zdrav. Fino je, da je tudi hitro pripravljen lahko. Ja. Meni osebno najbolj prav pride recimo kot malca sredi delovnika. Ja. Ker res od 8 do 4 ne odtegnem. Se marsikdaj usest, hkrati mi pa zdrava hrana veliko pomeni. V kolikem času jo pa pripraviš? 2 minute. 2 minute, pa še zdravje. Ja. Čeprav želi rešiti problem, ki teži njo in njeno družino, se v nekem trenutku zave, da bi s tem lahko pomagala mnogim v enakem položaju. Vsakič, kadar naš organizem zapade v neko stanje vnetja zaradi tega, ker pojemo ful procesirane hrane ali pa nekih toksinov, se pač zelo velik del energije namen za odpravljanje in tega vnetja in razstrupljanje in nam zmanjkuje v bistvu energije za delo, ki ga želimo upravljati, neko kreativo. Odloči se, da bodo osnova njene malice konoplina in čija semena. Ta so odličen vir beljakovin in predvsem omega-3 maščobnih kislin, ki nam jih običajno primanjkuje v telesu. V malici načrtno izloči ogljikove hidrate, ker jih telo prebavlja več časa. Še ena prednost je pa to, da potem, ko to pojem, ne ratam trojena, ne rabim pol ure za prebavo, ampak lahko od tistega trenutka, ko pojem, nadaljujem s polno paro naprej. Zato ima svojo novo malico vedno seboj in kmalo začuti prve pozitivne rezultate. Največja razlika
je to, ko sem opazila, ne, kako naša, kakšna je naša družinska dinamika, ko smo vsi izmozgani pa izčrpani, ali pa ko smo polni energije in ne glede na to, kaj se zgodi, pač se lahko pozitivno odzovemo na to. Ne. Naslednji korak bi stara živa težko sprejela. Izgubi službo. A dogodek, ki bi jo nekoč potrl, živi zgolj potrdi, da lahko svojo malico razvije v izdelek. Zato hitro stopi v akcijo. Prijateljica mi je že dolgo govorila o Free Ideas klubu, centru, kjer s pomočjo kreativnih tehnik pomagajo reševati izzive. In sem končno imela možnost v petek ob 8 zjutraj se začeti udeleževati teh srečanj. In enkrat sem prišla tja tudi s svojim izzivom. In sicer je bil prvi izziv, kako narediti malce še bolj okusne. Z vsako sestavino, ki jo zamenja z novo, postaja razmerje med hranilnostjo in okusom njene malice vedno boljše. Končno zbere tudi pogum, da svojo Ziva Bowl predstavi širšemu krogu ljudi. Sem začela testirati produkt, pa sem objavila na Facebook skupini za LCHF. V 5 minutah sem dobila 150 mailov, ljudi, ki so si želeli preizkusiti malco in med njimi tudi v bistvu ena trgovina, spletna trgovina, ki prodaja tovrstne produkte. Tako da sem spet dobila eno potrditev, da sem na pravi poti. Tista mala živa z začetka zgodbe si nikoli ne bi mogla predstavljati, da bo nekoč tako samozavestna, da bo ustvarila celo lasten izdelek. Ne samo to, pozitiven odziv ljudi jo še dodatno motivira, da polna zagona razvije kar 4 vrhunske okuse Ziva Bowl super obroka. Ziva Bowl super obrok je mešanica različnih semen, oreščkov in sadja za hitro pripravo uravnoteženega obroka brez žit in dodanega sladkorja. Vsebuje konopljina in čija semena z visoko vsebnostjo omega-3 maščobnih kislin ter indijski trpotec, ki lahko blagodejno vpliva na delovanje črevesja. Začimbe in jagodičevja pa Ziva Bowl dodatno obogatijo z antioksidanti, vitamini in minerali. Vsebuje le 100% naravno sladilo eritritol, ki je brez kalorij in je primerno za diabetike. Ziva Bowl je na voljo v 4 okusih. Kombinaciji kakava in praženih lešnikov se preprosto ni mogoče upreti. Cimet z vaniljo in orehi ponudi poživljajočo toplino. Osvežujoča malina se svojo kislino odlično ujema s konopljinimi semeni. Črni ribez pa z borovnico, kardamomom in črnim sezamom pričara bogat sadni okus. Ziva Bowl je odličen, ko ga pripravite z mlekom, jogurtom, sokom ali preprosto z vodo. Za pripravo pa potrebujete le 2 minuti. Tako si lahko vsak dan pripravite drugačno kombinacijo okusov za zajtrk, malico, večerjo ali sledico. Ziva Bowl za vas poskrbi, ko časa preprosto ni. Ti se zavedaš, ne, da greš da iz majhne proizvodne, ne, greš na veliko proizvodno, to moraš dojeti. To je strahovit preskok. Strahovit preskok. Živa začne aktivno iskati najboljši način, kako svoj izdelek predstaviti Sloveniji. Naključje je, da pozna sestro podjetnice Tine Štrubel, katere izdelek Neli Pot je v prvi sezoni Štartaj Slovenija postal hit produkt. In enkrat sem srečala sestro in sem jo ustavila, pocukala in povedala, kako sem navdušena nad Neli Potom, kje bi ga lahko dobila in me je malo debel pogledala in rekla, ja, v Šparu. Kljub tej zadregi živi hitro postane jasno, kako velik projekt je Štartaj Slovenija. Prijavi se, uvrsti se v ožji izbor in sledi trenutek, ko je direktor Mervic sporoči novico, ki lahko zavedno spremeni življenje. Veš, zakaj si sva danes na tem pogovoru? Zato, da ti sporočim, da si del 4. sezone Štartaj Slovenija. Že, 100%. Bravo. Super. Sanje. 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 No, te pa tako kot pravijo, ne? Uresniči. To je moje življenjsko poslanstvo in zdaj imam pač prvič priliko to res realizirati, tako kot se spodob, v takom obsegu, kot se spodob.
Kmalu se sooči z naslednjim korakom, ki jo bo pripeljal še bližje njenim sanjam. Za mano je že cel teden čist norih novic. Ampak zdaj grem pa v Spar po svoje prvo naročilo. Živjo, pozdravljam v našem skladišču. A je to priložnost, ki si jo ti čakala že kar nekaj let? Res je, točno to. Ne bi mogli biti boljše. Mi smo prepričani, da ti bo uspel. Tale prostor za menoj. Koliko misliš, da gre tvojih živa bolj lahko gor? To predstave pa še nimam, kaj. Ja, pa pa mi naročilo povedali, ne? Dajte. 5000. Vaa, 20. Hvala. Ida. Evo. To je to. Ziva bolj gre na police. Danes samozavestna in močna Živa želi vse, kar se je do tega trenutka naučila v svojem življenju, deliti z drugimi. Predvsem pa osrečiti svojo družino. Res se nadejam, da bo to taka odskočna deska zame, da bom dejansko lahko razbremenila Andreja dolgoročno. Da ne bo to zdaj samo neka muha enodnevnica, ampak to, da bi bila dobra zgleda, ne? Da se pač pri overah ne ostavimo kratko. Ustrajamo, dokler nam ne uspe. Živa, pozdravljena, bravo, čestitam. Bravo. Se mi zdi, da si svoj cilj, da bi vsi jedli uravnoteženo in zdravo, že skoraj dosegla. Jaz moram na nek način priznati, da se kdaj pregrešim, da mi ne uspe vedno najbolj zdravo jesti. Kako pa tebi uspe, recimo, najti neko ravnovesje? Ja, predvsem s prehrano, oziroma tudi drugimi majhnimi preprostimi življenjskimi navadami, mi vzamejo malo časa, pa se mi zelo obrestujejo. Je pa pri prehrani tako, da načeloma moramo vedno gledati posameznika, kakšne so njegove potrebe, da vidimo, kaj točno potrebuje, glede na to, ali ima zelo fizično aktiven življenjski stil, ali ima bolj sedečo delovno mesto. Pač glih zaradi tega, ker imamo različne potrebe, sem Ziva bolj pripravljena na ta način, da jo lahko prilagodimo seb ali dodamo navadno mleko, kefir, se pravi živalske produkte, ali pa enostavno zalijemo z vodo, pač lahko dodamo v končni fazi tudi ovsene kosmiče, ali pa jo obdržimo tako, kot je zelo majhna vsebnost ogljikovih hidratov, nima sladkorjev oziroma ima zelo majhna vsebnost in ogljikovih hidratov in sladkorjev, tako da je primerna tudi za diabetike. Skratka, zasnovana je tako, da jo lahko vsak prilagodi svojim potrebam. V svojem temelju je pa zelo koristna za vse, ker deluje protivnetno. Super, pred nama je še ena posebna naloga. Naša simpatična peterica je namreč sprobala tvojo malco Ziva bol in zdaj predlagam, da si prvič pogledava, kakšne so bile njihove reakcije. To je bil res na tekne. Je presenečena sem bila, kaj nismo pričakovali tega, ampak se mislim, da nisem nič kaj tazga naredila, kaj ne bi smela, tako da. Okay. Prihajajo preizkuševalci. Osnovnošolec Luka. Mlada mamica Tamara. Študentka Marjanca. Žarmojster Boštjan. In fanči, prababica na skiroju. Čas je, da za vse slovenske kupce testirajo produkt Štartaj Slovenija. Tale test danes bo pa mala malca. En malca je en tak obrok, ki ga doskrat preskočimo. Zakaj? Ker nimamo cajta. Ziva bolj je obrok, ki ga ful hiter naredimo, lahko ga pojemo med službo, ni problema. Razen če si šofer, no? Tisti je malo težje, zato ker veš, da z nogo voziš, v eni roki imaš šalco, v drugi imaš žlico, ajš, v kjeri roki už potem imel telefon. Ne, hecam se, ne vozit, pa telefonirat, pa jez vmes. Par minut vam zame, ostavite se, ni problema. Preskuševalce bom pa danes še bolj vrgal na foro in bom rekel se neke tehnične motnje, pa da ne snemamo, ampak bomo snemali. Pa, kaj me zanima, še bolj ta pristni odziv, veš, tak da bomo res dobili tisto pravo. Bomo videli. Upam, da zagrabijo babo. 3, 2, 1.
Lep pozdrav, družba, kak ste? Dobro, dobro. Dobro. Ok, danes bomo delali test testov. Ok. Kaj to ne, zanima me, kjer... Samo. Ja, kamera. Kjera pa? Ok, par minut bo za počakati, samo smo lahko tu. Mislim, kar tu počakamo, ker okay. Zgleda, da bo to hitro zrihtal. Ok. A vi, ja, gre takar Pikachu, ne? Ja. To the best. Ej, Lola, jaz lahko pa jem naprej. Poglej, kak so se sprostili. Ni šanse, da kaj sumijo. Zankrat mi gre odlično. Stari, jaz bi lahko bil igravc. Mislim, vse sem že. No, na nek način. Koliko bo? A ja, 10. Kako če jim pa damo za jest? Tole, ko jaz sem. Jaz bi šel po čips. Kakšen kosmičo imaš? To si čudni kosmičo. Ne vem točno, ko vse enot, no. Tam nima cukra. To je fora tako, da recimo med snemanjem, da ne postaneš zaspan. Ja, ne? Ja. Ampak je pa, veš, je pa hranilno. Cimet ali kakov? Jaz sem cimet. Cimet. Top, dej vohej. Poglej, kak se zagnali. Zankrat se še nobenmu ne sanja, da tukaj neki smrdi. Mislim, ne dobesedno, ker to, kar jemo, ziva bol, ful lepo diši. Odlična malca. Ful dober. A se boš smisla, da... prisedla. Moram reči, da me malo pogrelo, ampak dobro, ok, v redu. Vse je lepo in fajn. Sem, Tamara bo kar vse pojedla. Ostali tudi. Kaj bi šele bilo, če bi ona vedla, da v tej malci skor ni ogljikovih hidratov? Tamara, ti to ješ, ne? Ja. Take zadeve. Uh-huh. Ti je cool? Ful. Ful mi je dober. Če nisi tega probala? Ne. The best. Pa je to za ena stvar, ker je res dober. Veš, kaj se reče? Živa bowl. Čaki, a to mešanca je že narejena? Taka vrečkica je. Vsipleš not, voda, mleko. Lahko jih daš jogurt. Taka zadeva je. Taka mala malca je. Meni tudi ful dober. Voda, jaz bi si res še sadje zraven narezala. Jaz bi si tudi sadje dala zraven. Malinin pa mi maline zraven ali pa to. Veš, te jagodičeve. Ja. Lahko tudi banana. Kaj imam pa jaz, ko nijem cimeta? Malina. Malina? Aha. Malina. Malina ti paše k klasam, ne? Fanči. Ej, kak se vam zdi drugače toto zadeva? Ni Ja, takle imamo, ko mislijo, da ne snimamo, ne? Cajt je, da jim razkrijem foro, ker drugač bo tole razpad sistema. Se vem, vi bi to gledal. Sam če šef vidi, ne bomo nič več snimali. Ok. Današnji test se je že začel 5 minut nazaj. Čitej! Oh. Zato, ker ta izdelek, ko ste zdaj jedli, ta je naslednji izdelek Štartaj Slovenijo. Ziva bol. To je bil res na tekne. Je presenečena sem bila, kaj nismo pričakovali tega, ampak se mislim, da nisem nič kaj tazga naredila, kaj ne bi smela, tako da. Okay. Kak se vam je dopadlo? Ful dober. Meni je bilo ful všeč. Res mi je bilo fajn, tak... Sploh ne znam povedati, všeč mi je bil, top je. Ja, prav cool je, pa kaj je hiter, ne, meni se ne da. Niti nijem toliko časa prčkat, kaj dosti. 3 minute ja. Nimaš časa čakati. Mislim, tiste vrečke stresaš, zaliješ z vodo, vmes lahko še kaj narediš, poješ, 2 žlice daš v usta, delaš naprej, še 6 žlic daš naprej v usta, ti zmanjka, dodaš, zaliješ, ne vem. Hiter, to je cool, kaj je hiter. Pa ni packarija, ne. Ful fajn tekstura, hrusta, prijetno v ustih, kakav, ni bilo presladko. Meni je top, super. Po mojem je bilo malo premalo sladko. Vse razumem, pa to je za odrasle, ko hodijo v službo, pa hujšajo, pa diete, pa vse živo. Meni je bilo ful všeč. Za vse študente, ki si med svojimi pauzami prvoščijo kakršnekoli sendviče, pa kakšne take sladke, slane sneke, jaz mislim, da če bi vela, zato že prej bi vsekakor si rajš prvošla tak zdrav obrok, brez dodanega sladkorja, kot pa kakšne sendviče, vemo, kakšen je efekt, ne? Jaz upam, da ste uživali naslednji teden pa dalje, ne? Soda. The best. V tem testu smo moje preskoševalce malo spelal na vabo in se zakrabili. Če vi rabite eno tako hitro malco, polnovredno obrok, ki ga hitro pripravite in ga lahko imate vse posod sabo, ziva bolj idealna za vas. Kje jih najdete? Kaj mislite? Kaj ga lahko ugibate? Ja, v Intersparu, seveda. To je to. Se vidimo naslednjič. Kaj prej, ko smo pol to jedli, pa to so snimali vse, ali kaj? Kjer na tekstu?
Bravo, Živa. Videla si test. Prvič pravzaprav zate, da je pet ljudi istočasno preizkusilo tvojo malco in da si videla njihove reakcije. Ja. Kaj praviš? Ja, sem zelo zadovoljna. Mi je všeč. Še nikoli nisem videla direktne reakcije od nekoga. Vedno sem dala zaprobati nekomu, ki mi je bliz, me pozna, tako da, oziroma pač komu nadaljavo, pa nisem videla direktne reakcije, tako da je bilo tole kar fajn gledati zdaj. Tudi ti imaš podmladek doma, tvoja hči je ljubiteljica pravzaprav Zive Bowl. Kako si jo prepričala o to oziroma si jo morala sploh prepričati? V bistvu se nisem kaj dosti matrala. Seveda pač nje nisem prepričvala z osebnostjo omega-3 maščobnih kislin pa vlakninami in tako naprej, ampak sem jo prepričala z okusom. Odlično. Živa, pred nama je pa še pomembna informacija in sicer, kolikšna bo cena Ziva Bowl? Cena za skrbno izbrane, premišljeno sestavljene, kvalitetne surovine, oziroma Ziva Bowl Super Obrok znaša 3,19 €. Odlično. Zdaj vemo vse. Jaz ti želim srečno na tvoji poti. Želim ti, da iz vseh semen usklijajo najboljše ideje in predvsem, da nam uspe uravnotežiti našo prehrano. Skupaj s tabo. Hvala. Čestitam in srečno na poti. Hvala. Res dolgo pot sem prehodila do tu in dejstvo, da bo Ziva Bowl na voljo celi Sloveniji na Sparovih policah, je zame velika potrditev, da sem na pravi poti in da lahko s svojimi izkušnjami pomagam tudi drugim. Ste videli, kam je Živo pripeljalo raziskovanje problema, kaj pojesti, ko nimamo časa? Imela je problem in našla je zelo okusno rešitev. Če vam je bila v navdih in boste kmalo zagrabili za delo, ne pozabite na malco Ziva Bowl. Jutri ob 9:00 bo že na policah v vseh trgovinah Interšpar po vsej Sloveniji, zato je ne pozabi dopisati na vaš nakupovalni listek. Lepo se imejte in zdravo jejte. Se vidimo naslednjo nedeljo. Spil jaz predvsem na sebe, da nisem se tudi za ta trgovski del malo bolj pozanimo ali podučil že prej. Pač bilo treba pa razmisliti, kako bo pa zašlo to naprej. Zdaj pravi test, če te čaka, ne? Kaj? Ja, na stol se boš sedel. Se ni treba, se po mojem da zdrži. Mislim. Moramo zdaj rešiti, to je... Daj, pa se posedemo. A se vsedemo? Čak. Malo se tako napredo. Čakaj. Kuja.